Lepo pozdravljeni, se čujemo? Je ozvočeno? Lepo pozdravljeni, danes predstavljamo tukaj, imamo novinarsko konferenco za koncert leta, mariborski koncert leta, ki se imenuje Yesterday Danes. Koncert bo potekal 16. maja ob 19. uri v festivalni dvorani Lent. In jaz moram reči, ta koncert bo res nekaj posebnega, ker bo združeval neke mariborske legende na odru. Maribor v 60-ih letih je bil glasbeno nekaj posebnega, nekaj čist izven vseh okoliških dogajanj. Po nekaterih poročilih je do 250 bendov, rockerskih bendov špilalo takrat v Mariboru, špilalo in vadilo. In tukaj danes nekateri od teh akterjev iz tistih let so danes z nami. Nekateri od tistih akterjev iz 60-ih let bojo nastopili na koncertu. Žal vseh ne bomo mogli združiti na tem koncertu v maju, 16. maja. Bi pa kar predal besedo tukaj mojim sosedom. Z nami so tukaj Toni Fidel, Rasto Vin, Miroš Gajnar, Edwin Fliser in na drugem koncu Dušan Hedl, ki je v letu 2012-2013 pripravil nekak tole posebno vinilno izdajo Jugoslavia Rock Legends Maribor Slovenija, ki je nekak postala osnova za naše delovanje tukaj za ta koncert, pa tudi za film, dokumentarni film o 60-ih v Mariboru. Mislim, da bo Dušan malo več o tem povedal, tako da bi kar tebi predal, Dušan, besedo. Hvala. Torej bomo mi dva iz subkulturnega azila najprej povedala svoje, pa prepustila potem besedo spoštovanim glasbenikom. Tukaj na računalniku lahko vidite delano verzijo filma, dokumentarnega filma, ki seveda še ni dokončan. Med tem, ko sem snemal material za dokumentarec o mariborski beat rock'n'roll sceni v 60-ih, se je tudi povečal format v času procesa. Namreč najprej je bil mišljen 50-minutni format, sedaj pa smo se odločili za kar za celovečerni dokumentarec. Mislim, da bo to najbolj gledan dokumentarni film ever v Mariboru. Seveda, meni je izredno čast, da sem spoznal vse te akterje, glasbenike iz 60-ih. Namreč bili so izredno na nek način pogumni fantje in punce, ampak se tega svojega poguma niti niso zavedali na nek način. Takšna scena se kasneje v Mariboru nikoli več ni ponovila. Mogoče bi lahko v manjših razmerah primerjali z našo punkovsko sceno v 80-ih, katere član sem tudi bil, vendar v tako masovnih razmerah to nikoli več ni bilo. Namreč gre za dejstvo, da prva urbana subkultura, kot jo ljubljanski punkari navajajo, da je bila punk v Sloveniji, ni bila punkovska, temveč je bila mariborska rock'n'roll beat scena v 60-ih. Jaz se še enkrat vsem izvajalcem, treba je namreč povedati to, da verjetno v tako obširni zasedbi, tako nekje popolni zasedbi koncerta Yesterday verjetno nikoli več ne bo v Mariboru. Verjetno to ena izmed zadnjih takšnih priložnosti, da publika lahko vidi vse te bende v živo. Namreč jaz sem zelo ponosen, da sem uspel prepričati Mirota Žgajnara in njegove LSD-je. Vem, da smo se v srednji šoli pogovarjali v prvem letniku, točno spomnim, z Viljem Muzekom in Markom Drgancem. Tu pa je bil en band v Mariboru, je bil LSD, pa so potem so jih prepovedali in potem so oni rekli, saj nismo mi LSD droge, pa to mi smo ja, lepi slovenski dečki in tako potem smo se smejali, ja super, gledaj. Pa ni pa nam prišlo na misel, namreč, da bi takrat te ljudi šli srečati, spoznati, kajti bili smo zaverovani v svojo sceno, v svojo glasbo. In jaz sem to sceno odkril pred, kot rečeno, kot je Peter prepovedal, pri raziskavi v začetku leta 12 in sem bil izredno presenečen. Namreč, še eno zanimivo dejstvo je tukaj.
Delujem na kulturnem področju, ukvarjam se s kulturno politiko v Sloveniji in ugotovil sem še nekaj. Namreč, vsi člani Mariborske peterice, poznamo Mariborsko peterico, literarno peterico, Partlič, Kramberger, Forstnerič, Brvar pa Jančar, nihče ni imel dobenega stika s to sceno, ali pa vsaj nekega konkretnega stika, čeprav so nekateri bili člani uredništva katedre, tudi druge intelektualne scene v Mariboru, intelektualci, ali pa vsaj bodoči intelektualci te generacije, niso imeli konkretnega stika s to izredno, masovno bit rock and roll sceno. Tudi politiki, kasnejši politiki, pogovarjal sem se na primer z partijskim sekretarjem, takratnim Kšelo, na primer, tudi o tem ni vedel nič, čeprav so kasneje sodelovali v študentskih demonstracijah v začetku 70-ih in tako naprej. Namreč, tu gre za eno proletarsko, delavsko, zares primerljivo sceno z britanskim, angleškim Liverpoolom. Ni bilo to iz trte izvito, namreč jaz sem se z Mago Teichmajerov kolego, ki smo sicer na radio delali nekaj časa skupaj, v moji kratki radijski karieri, vedno smejal, kaj pa boste vi to Liverpool sceno, to nekaj izmišljujete si brez veze, ne? Ampak sem sam k sreči pred dvema letoma ugotovil, kakšne razmere, v kakšnih razmerah je to delovalo in ta koncert bo poklon tej sceni. Še enkrat, kolegi glasbeniki, hvala, da ste tudi prišli na današnjo preskonferenco. Drugi se niso mogli udržiti, kar bi imel dobro voljo, vendar ima zdravstvene težave, gre je šel zdaj, če hoče dobro nastop popraviti, je šel na rehabilitacijo in tako naprej. Čudežnik se je tudi, Elvič, pred časom, zdaj pred par minutami opravičil, na koncertu bodo vsi prisotni. Še to je treba povedati, da vsi glasbeniki nastopajo dobrodelno za dokončanje dokumentarca, kajti za te projekte nisem uspel pridobiti dobenih javnih sredstev in mogoče nam niti ne bo žal za to, da nismo uspeli javnih sredstev pridobiti, da bomo to naredili sami s svojimi močmi, ker bo zadeva v zgodovini ostala čista, politično nedotaknjena. Dovolj sem govoril, hvala za besedo. Izvolite, kolegi glasbeniki, mogoče Edvin. Prvi. Lep pozdrav. Mene verjetno bolj poznate, mlajša srednja me vse bolj pozna kot akterja slovenske popevke, narečne popevke in tako naprej, pop scene slovenske, ampak bolj malo ljudi ve, da izhajam iz pop rock benda 60-ih, 70-ih let, Rdeči dečki in to vedno poudarjam, da sem šel kot solist benda. Nisem začel v nekih kavarnah prepevati Evergreena in tak naprej, ampak z rock'n'rollom. Za tisto generacijo, ki bo nepozabna, za tistimi zvoki Beatlov, Stonesov in Elvisa in vseh ostalih takratnih akterov svetovne scene, ki smo jih tako zelo radi preigravali, dokler nismo sami v sebi našli potencijala, da smo začeli pisati tudi lastne skladbe. Zato je ta ideja subkulturnega azila z Dušanom Hedlom na čelu bila v samem začetku mogoče s kakšno minimalno skepso nad vse dobrodošla in pozdravljena in zdaj, ko se to razvija v tak lep projekt, ga se vsi izjemno pozdravljamo in podpiramo, kar je bilo že na začetku, vse jasno. In da je uspel zbrati vse tiste akterje, oziroma vse večino tistih akterjev iz tiste dobe, je to nepojmljiv entuzijazm za moje pojme, ker vem, kaj to pomeni, te ljudi zopet dobiti skupaj, jih aktivirati na nek način in jim zbuditi ponovno željo, da zamuzicirajo, ker mnogi verjetno že dalj časa to ne počnejo, eni smo pač aktivni še vedno, eni pa niso več aktivni iz tiste scene in tu gre neverjetno priznanje organizatorjem, da so uspeli to narediti, in da so uspeli potem narediti en tak koncert, ki bo
upam v zadovoljstvo vseh nas na takšnem nivoju, kot ga vsi pričakujemo. Pa sploh ne gre za bilo kaj, za kakršnokoli neke vrste tekmovalnost, ki je bila mogoče nekoč, ko smo bili mladi, prisotna na odru, ker si se pač hotel dokazovati, ne zato, da bi drugim rekel, mi smo boljši od vas ali kakorkoli, ampak si se hotel sam dokazati zato, da bi v nekih širših aspektih bil sprejet, bodi si na RTV-u, bodi si na, v medijih in tako naprej, da bi si gradil neko kariero, če si imel v mislih, da boš v življenju profesionalni glasbenik. Tu se bomo zopet srečali akteri z tistih let, vsaj večina in neverjetno pozdravljam to in še enkrat se zahvaljujem organizatorju, da je uspel in izražam občudovanje, zato ker vem, kakšni so problemi z organizacijo ene takšne zadeve, da ne govorim potem o vseh tehle sporednih projektih, ki laufajo, izdelava filma, vsi intervjuji in tako naprej in skratka, kapo dol organizatorju in z velikim upanjem, da bo zadeva imela pravi odmev, takšen, kot si zasluži v javnosti, da tudi te mlade generacije spoznajo, kaj se takrat dogajalo, s kakšno muziko smo mi kot mladi takrat se napajali in opajali. Če malo sem poeta. In skratka, ne, mnogi mislijo, da se je muzika začela, kaj zvem, ne bom zdaj govoril, ampak korenine so zelo globoke in vsak od nas bo en košček tiste zgodovine odstrl na odru z svojim nastopom. Ne? In to je tisto, zaradi česar tudi sam z velikim veseljem in nestrpnostjo pričakujem ta koncert, in tudi z mojo skupino Rdečimi dečki, s katero bom sva nastopil, se zelo vestno in profesionalno in z odgovornostjo do tega dogodka, do organizacije, do vsega tega, kar obdaja to prireditev, večplastno, zelo skrbno pripravljamo za to, da bi dali svoj del, da bi dali svoj kamenček v ta mozaik, ki upam, da bo zelo lep. Toliko za enkrat od mene. Vezujemo malo? Bom jaz torej še zdaj vezo naredil, potem pa naslednjo pa ti. Namreč za Medklic malo družabne kronike, namreč za nocojšnjo preskonferenco se imamo zahvaliti in jaz to imenujem aktivna vloga novinarja v družbenem dogajanju na sceni, ki je bila včasih bolj vidna v sedanjem času, pa to več ni. Namreč Jaša Lorenčič, tukaj prisoten, je Petro napisal mail, ali ste se slišali po telefonu, kakorkoli, kdaj boste pa imeli preskonferenco? A ja, to pa smo pozabili. Ja, dobro, potem pa organiziramo. V redu. Mislim, da bi to lahko večkrat bilo vprašanje pri domači novinarski srednji. Mogoče, da naslednjega... Ne vem, če Jaša to sploh vedel, da smo mi tak zorganizirali to novinarsko. No, če predamo dalje besedo, Rastav Vin. Nič, lepo pozdravljeni v imenu dveh ansamblov, ki jih na nek način tukaj zastopam. To so tukaj gor napisani, The Homemakers in pa Inkvizicija, ki je sledila temu. Inkvizicija, to je bilo pravzaprav prvo punk ime, mi še nismo bili punkeri, ampak nekaj smo hoteli že razbiti, to je bilo prvo punk ime v Sloveniji. Vsi so bili še nekaj lepi, biserno in tako naprej in tako naprej. In ta ansambl, ki je nastal leta 68, smo rekli, ne, mi imamo pa dali eno ime, ki malo zareže, to samo kot v opombo. Drugače igrali smo povsem druge stvari. Najprej zahvala in vse čestitke Dušanu in pa celotni ekipi, kajti jaz verjamem, da ob tej manjkajoči samozavesti in osveščanju v Mariboru, da je to en pomemben kamen, ki naj vsake tog časa spet pokaže, koliko življenja je tukaj bilo. Oba moja starša sta iz Ljubljane in sta večkrat povedala, da so se med obema vojnami znali peljati v Maribor, kjer so bile kakšne zabavne preditve, recimo znana bila velika kavarna, plesi, Astoria in podobno, tako da tu je že odprej bila neka kultura in verjamem, da takrat, torej zame, takrat, ko so prišli Beatli, so stvari postavili spet na eno čist drugačno perspektivo, zmogli smo nekaj, kar druge ni moglo nastati,
in bi rekel, to je bilo mnogo širše, Dušan, kot praviš, proletarski in delavski Maribor, zagotovo res, ampak to je bilo mnogo širše. Kaj ti številni, ki bodo tudi nastopili 16. maja in končno ansambli, v katerih sem bil, je bilo, ogromno je bilo tukaj tudi gimnazicov, ki nismo imeli, da tako rečem, nekih proletarskih predstav, ampak smo pač želeli doštudirati, imamo danes vrsto zdravnikov, med nami vrsto rednih profesorjev z univerze, inženirjev in podobno. Zdaj, to je bilo zelo široko. Naenkrat, kar smo bili, ne vem, ali smo bili pridni učenci, pa nismo se zavedali, kaj zvem, da sem v šolo moral nositi belo srajco pod puloverjem, je mama rekla, ne vem zakaj in podobno. Ampak, ko so pa prišli Beatli, takrat je bilo pa to, takoj so se začeli problemi s frizurami v šole in tako naprej. Ja, pa ti si dober učenc, pa ne moreš tako, nič ni bilo več važno. Ne? To je prvo, kaj bi rad povedal. Naslednji sploh tale prvi ansambl, v katerem smo bili zbrani fantje iz gimnazije, mi tudi kasneje nikoli nismo bili tako pomembni kot ansambli prijateljev, ki sedijo tukaj, moram povedati. Nas je tista čisto prva stvar, ki jo beremo tudi v knjigi Keitha Richardsa, ko si pravzaprav vzel neko, kar je Baša nekje javno že tudi izjavljal, to seveda drži, vzel si neko kitaro, ki je imela neke magnete, en je deloval, en ne, uničili smo doma radioaparate svojih staršev, kaj znam, odkot smo, katere žice vse dobivali, v tih, či so bili čist drugačni, tako naprej. No, kasneje smo se pa morali zahvaliti sceni, ki je v veliki meri podpiral tudi tokraten, da tako rečem, bom rekel, sponzor večer, namreč razmeroma lahko je prišlo do objav, zatem je seveda stal naš mentor Srečko Niedorfer. Brez njega seveda mi ne bi prišli blizu, kajti nismo imeli niti inštrumentov, niti nič. In ko smo malo pokukali iz zemlje, prvi poganki so bili pa tukaj naš prijatelj Edwin Fliser, velik mentor. Ti si mene sploh na oder spravil, pa z tega najbrž ne zavedaš, ker si jih najmreč toliko. Potem je bil tu še Korl iz New Campsov, vsekakor Ivan Korbun, Haban, Charlie Arhar nam je recimo tudi zelo pomagal, se pa je vrsta imen, ki se jim moramo zahvaliti, da smo mi iz neke sobe, zato smo se tudi imenovali Homemakers, prišli do tistih prvih nastopov brez lastnih inštrumentov in tako naprej. Kaj smo mi igrali? Mi smo mogoče bili tista, kak bi rekel, bel canto, čeprav to je italijanski izraz, ampak tiste lepi pesmi, ki se začnejo pravzaprav že z Everly Brothers, kasneje z Buddy Hollyjem, je bila potem normalna pot na Beatle, na Bee Gees-e, kasneje v Inkviziciji, seveda kar precej komercialnih stvari, marsikdo se ob to oponesel, ampak gledajte, drugih zaslužkov ni bilo, mi smo z nastopi morali zaslužiti za instrumente, ker nismo bili zaposleni, smo bili študenti in tako naprej, tako da, če sem zdaj pri Inkviziciji, lahko rečem, ja, sploh, ko sem jaz šel v stran do ansambla, so igrali fantje po terasah, tudi na kakšnih poroki, samo ko sem jaz bil tam in verjamem tudi kasneje v kleti, pa so se igrali krimi, John Mayall in razni drugi bluzi, ki so jih, seveda Rolling Stones in podobno. Ampak na nastope je bilo tega bistveno manj. Nič. To bi bilo mogoče, če malo opišem, iz tistega stanja. Samo to bi še povedal zdaj, ko imamo vaje, z obema ansamblema, pa je prijatelj posnel posnetke pesmi, ki smo jih igrali, ne naše izvedbe, originalne, in smo videli, glejte, to je tako, to moraš ti spustiti, transponiraš na nižje tone, lahko sploh zaigraš, potem tudi prsti niso več tako hitri, ampak jaz verjamem, kar sem slišal tudi pri drugih ansamblih, da se znamo tudi malo z glavo, ne več samo srcem, po takrat, pa tudi z glavo s tem spoprijeti. Anglosaksonci, kot je znano, pojejo neverjetno, neverjetno visoko, če ste slišali tega duhovnika irskega, kako on visoko zapoje to, aleluja, mislim, to mi ne moramo niti, pardon, blizu, on je pa duhovnik, ne, mi smo pa igrali, kaj ne. No, skratka, moram reči, da se v tem pogledu z velikim navdušenjem, ampak še zmeraj na nek način resno, resno s tem spopadamo in mislim, da nikomu ne bo žal, ki bo prišel na to prireditev. Hvala. Rasto, mogoče da izhajam iz tvojega benda Homemakers, ne? Mogoče, kak bi rekel, pomemben del je tudi bila neka lastna iznadljivost v tistem času,
Marsik Dosi je takrat delal lastne inštrumente, lastne kitare, lastne ojačevalce. Je iz tega išlo vaše ime Homemakers? Ste imeli kaj lastnih, lastnih izdelanih? Mislim, vprašanje je odlično. Zdaj ne vem, če vi to veste, ampak jaz sem si, oziroma moj stric je bil mizar in mi naredil kitaro. Sem imel doma narejeno kitaro, ampak tista je štimala točno 3/4 pesmi, ne več cele pesmi. Tak, po prvem nastopu, ko sem jo gor prinesel, drugače smo si sposojali, vse rekli, daj to stran, pa so imeli drugo. Ampak ja, ime je izhajalo iz tega, ker smo vadili doma. Mi smo vadili stanovanje od Zorana Zabavnika, se pravi njegovih staršev. Bobni je imel Danilo Karba sestavljen, torej nočno marca, in pa iz mehanotehnike je bil tako imenovan fus pedal. Ne? Potem mikrofona seveda doma ni bilo, ojačevalcev nobenih in tako naprej. Radio Grundig je pa šel rakom žvižgat, ja, za bas kitare. In to je bila muzička naklada, in ko sem vebre Andreju Webletu, ki je nekoč, mislim, da en teden ali dva še bil slabši kitarist od mene, samo en ali dva tedna, sem ukazal na njegovi kitari muzička naklada, kako se ena stvar zaigra, malo bolj bom rekel, na teksaški način, da ne rečem, so mu magneti začeli ven leteti po sobi. Ne? In smo se tak smejali, da sem jih na koncu ven zbil, pa si moral pa kitaro. Ja, Homemakers, veliko s tem, da smo bili doma. Ja. Samo en medklic na to. Mi smo pa imeli drugačno varianto, in sicer smo šli gor v Graz, se zapufali do konca pri gospe Nedved, ki je imela takrat zelo znano trgovino z ojačevalci, glasbili in tako naprej. In smo rekli, bomo to naredili, pa bomo odplačevali, in smo odplačevali 5-6 let tisto zadevo. Ne? In potem po 6 letih bi bilo treba že vse skupaj zopet zamenjati in tako naprej. Ampak smo tistih 5-6 let igrali na kvalitetne instrumente, odlične ojačevalce in tako naprej. Predvsem pevsko zvočenje je bilo tudi zelo pomembno takrat, nekaj smo imeli tri vrhunske vokaliste, Charlie Arhara, Neco Falk, kasneje, pa mene in tako naprej. Je bilo pomembno, da smo imeli dobro opremo, a potem tisto prišlo ven, da se je nekaj slišalo kvalitetno. Ne? Tako da smo se zapufali, nihče ni takrat razmišljal o tem, kak igramo vsako soboto zastojen, ne zastojen, za tisti fešterker, za ono tam, za ono bas kitaro, za Fendera, za ovo, za, ne? To so bili ti čisto neki drugi časi, ne? ko je bila res muzika, opi in veselje in entuzijazem do konca. Ne? In iz tega potem, verjetno tudi iz te spontanosti, tudi nekaj pride ven na koncu, ne? Ok, samo toliko. Glede opreme, ne? Homemakersi so na ta način začeli, mi smo malo drugače. Evo, samo to. Tako, ja, tako. Ko smo že zavili na tehnično stran, na opremo, rad bi povedal tudi, da se mi trudimo, nekaj smo že dobili, nekaj še iščemo, čim bolj avtentično opremo za ta koncert dobiti, tudi stare ojačevalce, stare klavijature, Rhodese, Hammonde, Leslie in tako dalje, tako da bo tisti pravi feeling. Dušan si škaj? Prosim, ne eholete pevskega okolja. Potem bi predal besedo Miroš Gajnarju iz LSD-a. Miran, se upravičujem. Nič hudega, se smo že navajeni na različne. Lahko narečem, kolegi so že začeli tematiko. Žal nisem bil prisoten pri prvi izdaji plošče, ko je Dušan organiziral v klubu mladih eno srečanje teh naš starih rokerjev in evo, Peter, ki je pokazal ploščo. Sem bil odsoten, ampak mi je dalo eno misliti, kako to, da tudi do menega od našega benda LSD-ov ni bilo prisotnih. Pa sem poklical malo kolege okrog, pa nekako niso bili zainteresirani, niso zvedli in podobno. Ampak meni črv ni dal miru, enostavno sem poklical Dušana, sem rekel, pa čak malo, že prvi yesterday, ki je bil, da se ne bom spomnil, 6-nosnega, ja, ko je bila kokta pijača naše mladosti, po en dina, če se ne motim, nas ni bilo, doben nas ni povabil, in potem začneš razmišljati o tem, pa dobro, res smo bili malo čudno ime, smo si dali LSD, ne? Imeli smo veliko problemov, ker se sploh nismo zavedali, da je to, v bistvu, kakorkoli je bila Jugoslavija, bomo rekli, napredna ali pa svobodna država, je, zada je vladala sigurno ena scena,
ki je kontrolirala vsako našo gibanje in vse, in očitno so nam metali na vseh frontah polena pod noge. In tudi pol bi to bil en verjetno razlog, da se nismo smeli spet pojaviti nekje na kakšnih plakatih ali kaj takšnega. Ne. O tem je kar nekaj bilo napisanih člankov po Mladini in Stopov, ko smo se malo kregali in dopisovali z raznimi sušniki, staneti, domicli in tako dalje, ki nas v bistvu sploh niso niti poslušali, pa so kar znali kritiko napisati. Brez da, da, ker je pač tako moralo biti. No, ampak se ni toliko pomembno. Važno je tudi na nek način, da so tudi vsi posnetki enostavno, ki smo jih naredili, imeli smo preko 20 avtorskih komadov, žal poniknili, nimamo enega posnetka, da bi lahko nekako korektno, pa konkretno vsaj mogoče zdaj v tem času, ko smo se aktivirali, zaigrali naše komade, ampak bomo se pripravili pač z koncertom tako, kot smo pač glasbo, ki smo igrali. Za razliko od kolega Rasta, kjer smo igrali pač komercijalno glasbo, smo bili nekako proti utež. Smo se podali v globoko sceno hard rocka, Led Zeppelin, Cactus, Vanilla Fudge, Tasty in ostale rockerski bendi. Seveda pretežno angliško, delno ameriško, posneli smo jih nekako med eno pa drugo uro zjutraj s tranzistorom na terasi, da si lahko slišal Radio Luxemburg v Hogor, pa si poskušal malo zaigrati na domače ali pa zelo primitivne inštrumente, ki smo jih na podoben način ozvočevali kot vsi ostali v tem času. Kot je pa tudi povedal Edwin, ne, smo pa tudi nastavno, ko je bend nastal, vzeli pod noge v Avstrijo in so se nabavili ojačevalci in gitare, res dobri takrat v tiste čase, in takrat se je začel naš nekako tisto leto in pol trajajoče obdobje. Igrali smo pač... Kako? To so starši tri starši so nekako zbrali ta denar za polog. Potem smo ga pa preko koncertov, ki smo jih pač uspeli narediti, poskušali odplačevati. Ne. To je carina, Nedvedka je to nekako spravila čez neko carino in tako, da je to šlo enostavno po nekih kanalih. Ona je imela nek svoj kanal, je pa bila uradno carina plačena, vse drugače bi nam jih tako zaplenili, tako da, ker se nisi smel pokazati niti na odru, da nisi imel kakšnega papirja za to. Ne. No in potem smo pač nastopali nekako po Sloveniji, tam bom rekel, ni bil mogoče tisti podatek, da smo nehali ravno zaradi tega, ker je bila kritika negativna napisana, ampak enostavno, ko je bila konec srednjih šol, tam so nekako smo se malo razšli, vsak po študijih malo okrog, in enostavno smo potem še naredili trije člani benda LSD-ja, smo še potem naredili Rebus grupo, ki je nastala samo, želeli smo sicer, da bi dal časa igrali, ampak bil je edini koncert pred Tremi Lovsi pod tribuno pred 3000 ljudmi, tako da moram reči, da je bil kar zelo dober klub tistemu malo pomankano izkušnjo na velikem odru, pa o zvočenju, ki ni bilo ravno primerno za trio, ker so bili bolj na vokalistično nastavljeno. No in tako, zdaj smo se pa potem na pobudo te zadeve in tega, moram reči, kar cenim ta velik zalogaj, ki ga je ta ekipa Dušana na čelu in kolegi, njegovi kolegi pripravila, odločili, da bomo sodelovali v tem projektu, da malo spet obudimo te čase in upam, da bomo dali maksimum, pridno vadimo, tako da malo je rje šlo dol s prstov, malo se prah spustil, tako da upam, da bo zvenelo tako, kot mora, ker na koncu smo igrali dobro glasbo in šele danes vidim, recimo, kako smo lahko takrat, smo bili freh po domače rečeno, da smo upali tako težko glasbo igrati, ko sploh nisi mogel še slišati pravih detajlov v zvoku, ampak smo jih nekako našli. Danes, ko imaš pa vso mogočo tehniko, lahko vsak tom potegneš ven, da ga lahko igraš, pa vidiš, kaj je to, kakšna zgodba je to šele, ko začneš globino, pa ko več, mislim, bistveno tudi več znaš, ne, in je potem to res prava zadeva. Hvala.
No, preden še predamo besedo gospodu Fidelio iz spet lepega odkritja After Eight, še eno odkritje mariborske scene, mogoče podatek, faktologija, da zdaj je prodanih 150 vstopnic. V predprodaji odločili smo se za dost nizko mariborsko ceno, recimo temo 10 evrov v predprodaji, naročniki večera celo, tek podatkov pa nimam, koliko je naročnikov večero. Aha, dobro. Naročniki večera imajo po 8 evrov, 8 je prodanih, ali ne? Ne, 8 evrov, ja. Ja. To ne vem, koliko je tam prodanih, ampak ja. Mi verjamemo, da bo, zadnjič me ena gospa na otvoritvi romske restauracije poprašala, kje pa so stopnice, ja, ker namreč 88. sem ostala pred vrati in sem potem šla poslušati radijski prenos. Kar nekaj nas je ostala pred vrati 88. na yesterdayo. 86. Aha, 86. Se obračujem, ja. Torej, gospod Fidel, After Eight, ne? Torej, pozdravljeni, hvala za besedo. Lahko rečem, da sem ponosen, da sem v krogu takih glasbenikov. Vse se sam ne smatram za tako, bom rekel, spretnega, izurjenega. To je bil sam en, bom rekel, v mojem življenju, en mladostniški krik, ki je trajal, rečemo, ene dve do tri leta. V zgodovino, v malo svegu, bili smo srednjošolci in enostavno z glasbo, ki je sošolcev Janez Podbevšek prinesel od svojega strica in kup posnetko na enem kolutniku za tiste čase čudo tehnike in od tam smo poslušali od Little Richarda do Stonesov, da ne bom vsega navedel, ne, in se začeli navduševati. Potem je pristala v njegovi sobi gitara, torej klasična, ne, šestrunska in smo na tisto pol vsi z nekimi polštri pričenjali graditi nekak in se naenkrat poimenovali mladi. Ker smo pač mislili, da smo mladi, to bo ponos. Ne? No, ta zgodba se odvijala tam leta 66-67. Leta 67 pa smo z nekim navdihom, ker je pač glasba preko Radija Luksemburg prihajala v naša ušesa, nekak dobili nek naslov se in spostavili kontakt z Londonom in se po počitnicah zaposlili kot pomožni delavci v Londonu in istočasno pridno spremljali sceno, ki je za nas bila takrat nekaj božanstvenega. Mi smo torej, ponosni bili člani kaj bi rekel, znanega kluba Marki, kjer so zrasli svetovno znani bendi in pridmo smo jih opazovali z prve vrste, če so bili, bom rekel, Tremelose ali Marmalec ali pa Bee Gees, pa smo med ženskami v prvi vrsti sedeli oziroma med deklicami, če pa so bili testi na odru ali pa Jeff Beck, pa smo pač se mogli drenjati med malo bolj močnimi. Ne. V glavnem polni zanosa z nekaj inštrumenti. Naš bobnar Zdravko Katič je prinesel druml in palce in činelo, pa mislim, da še fuš činelo. Jaz sem si nabavil gitaro, mikrofon tudi, nekaj podobnega, kot to sem, da na njem pisalo šur. In Branko Bedenik tudi gitaro. In potem smo mislili, tako zdaj imamo vse, no. Sveda, ko smo prišli v Maribor, je temu bilo jasno, da pač je to premalo, da tu je še potrebno marsikaj. In potem smo začeli že razmišljati, kako bomo naslednjo poletje ponovno šli v Anglijo in tam pač poskušali nabaviti inštrumente. Temu ni šlo tako gladko, vmes smo že hteli nekaj igrati in naš ansambl se je takrat še imenoval Mladi, ne, še vedno, smo pridno razmišljali, kako bi se pokazali obrob, ne, že afirmiranim mariborskim bendom, vse smo že mnogo slišali, tudi napisanega je mnogo.
ki so bili sigurno spretni, znali so odigrati, imeli so naštudirani, ne vem, 60, 80, 120 komadov, mi z našimi 25 nismo v boku bili njim. Seveda smo pa sanjali, da bomo tudi mi mogoče enkrat na oder stopili. No, leto se je zavrtelo in ponovno smo šli v Anglijo, torej trije člani, ne? Branko, Zdravko in jaz. In zdaj smo pa že prav zagnano gledali, bili smo tudi v Windsorju na Jazz and Blues festivalu, kjer smo od Hendrixa, Eric Barna, ne vem koga, vse gledali in polni zanosa in tudi z inštrumenti smo se oktobra vrnili do Graca, vmes z enim majhnim problemom, ki je, torej kupili smo tudi kombi, ki je glih do Belgije zapeljal nas, dalje smo se potem po domače švercali, ker nismo imeli nemške vize, da nam cele zgodbe našteval oziroma nakladal. Prispeli smo v Graz in potem te naše inštrumente, ki so kasneje za nami prišli z drugim kombijem, ker nas je čist dokončno odpovedal, smo zadevo spravili do meje, ker pa žal ni prišla čez mejo, en del smo prešvercati želeli, pa so jo zasegli, drugi del smo plačali carino in tako smo se naučili, da pač bolj pametno pač plača carino. No, no v letu 68 pa smo, bom rekel, dodali ali pa se malo zamenjali, prišli z idejo, da nismo več mladi in z nekim novim sodobnim imenom se poimenovali After Eight. Ideja After Eight je pravzaprav padla po, vsi poznate verjetno tistih čokoladicah. In druga zgodba pa je ta, da, oziroma na kar smo bili ponosni, da je en zagrebški dnevnik napisal, v tej eri ne, se je v Mariboru pojavila Hora Legalis, oziroma prepoved gibanja mladih po 8. uri. In je bilo napisano, da češ, ustanovil se v Mariboru en ansambl, ki se je poimenoval po 8. uri v znak protesta tej Hora Legalis, ne. No, temu ni bilo tako, mi smo pač v tistem obdobju kar nekaj prinesli sabo, bili polni sebe, čeprav tehnično na odru ni to tako lepo zvenelo. Zdaj sem lahko kritičen, takrat sem bil zanesen, pa mislil, kak smo mi, oh in ah. Res pa je, da smo takrat začeli igrati drugo glasbo, to pomeni, bolj smo se nagnili k bluzu, k roku, in ker smo pač to v tisti eri mi pridno spremljali, ko smo bili na otoku. Res pa je, da je to bilo v bistvu samo eno daljše poletje. Z nami je v tistem času bil tudi Rado Urbančič in Milan Petrovič. In smo pravzaprav dosti pohajkovali po Sloveniji oziroma v tem našem okolišu na raznih plesih, od Murske Sobote, Varaždina, Ptuja, Celja, Ravn, v Mariboru, včasih še v klubu mladih na Teznu in v našem klubu mladih v Orožnovi. No, leta 68 pa to je bilo zelo živahno, 69 pa smo žal mogli odkorakati dva člana v vojsko in potem se je tudi ta skupina razpadla. Jaz sem sicer osebno še v vojski nekaj zabrenkal. Moj inštrument je bas gitara, torej, bom rekel, ni bilo toliko tehnike potrebne. In leta 71 po vrnitvi v civilno življenje sem jaz gitaro odložil do teh dni, dokter Duša ni potrkal in rekel, dajte se pokazati in to je ta zgodba. Če ima kdo kako vprašanje, rade volje, upam, da nisem preveč klatil. Hvala. Hvala. Ja, seveda. Da mi je Toni dobro istočen za samo glede našega imena, no mogoče da pozabil omeniti. Ime LSD ni izhalo z tega, ker bi mi bili strašni ljubitelji drog, ker niti ni kadil, niti karkoli od tega počenjal.
ampak enostavno, jaz smo rekli, to je dosti se je pisalo o teh stvarih, kak je to škodljiva te stvari in smo pač rekli, bomo pa mirili eno takšno propagandno sceno, bomo se imenovali LSD, napisal sem komad celo LSD, kako je škodljiva zgodba, kako mladina naj se tega reče prime glasbe, naj počne, naj se ukvarja športom in tako dalje. Ampak to ni htelo biti razumljeno v takratnih časih. In sada, kot sem že omenil po teh kritikah, ko so nas pa vsi naskočili, smo pa morali se, smo se pač preimenovali v lepi slovenski dečki, poklepajo napisano. In verjamem, da je bilo takrat kot bik za rdečo ruto, ko so veseli plakati LSD po mestu, ne, pa pet košatih glav gor, ne, da so se potem vsi ti zgražali, ko so to gledali. In, bila je ena provokacija, ampak mogoče ni bila ravno najbolj posrečena za kakšen večji uspeh, da bi lahko prodelili v estrado ali kaj takšni. Ne, toliko samo, hvala. Ok, hvala lepa. Odprvi prostor za vprašanja, če so kaka, naprej bi se pa že vsem tu mojim sogovornikom zahvalil, Toni Fidel, Miran Žgajnar, Rastov Vin in Edwin Fliser. Če so kaka vprašanja? Ja, zdaj, kolikor jaz poznam Štuk, sam iz vlastnih izkušenj mi odr ne leži, ker se mi vedno se mi zdelo, da mu padli iz odra, ker je bil preozek. Potem bili smo na razgovorih z dvorano Tabor in kot subkulturni naziv se tudi trudimo zdaj podpisati z vsemi večjimi prireditvenimi prostori redno pogodbo. Nekako smo skupaj z direktorjem dvorano Tabor zaključili, da bi to mogoče bil prevelik prostor, HLC pa več ni, kar je tudi bil izgovor po eni strani, da nismo participirali iz sredstev 110 tisoč evrov mestne občine županovih sredstev za ob 850 obletnici Maribora. Potem Leona Štuklja mogoče ni dovolj uveljavljena za glasbene nastope. Dvorana Lent pa mi je vedno bila v mislih, nikoli nismo organizirali tam še ničesar, menim, da je infrastrukturno dobro opremljena za takšne koncerte in je celo premalo izkoriščena, ne vem zakaj, nisem nikoli sodeloval z to organizacijo, ampak mislim, da bo zdaj vredo, kolikor imamo do zdaj, mislim, da je ravno pravšnja za takšne. In pa še nekaj, je v sklopu v bistvu teh stavb, kjer je bila hala C prej. Hala C več ne funkcionira, je tam je zdaj plus in minus ali neke diskoteke, kar pač je. In je to bila hala B, ne? V bistvu je bil šotor ali kaj je bil tam, ne? Hala B je bila to. Hala B se je to imenovala. V glavnem tu smo na tej lokaciji. Ne? Ja. Meni se to celo zdi, ko sem jo spet ponovno videl, bil sem na otvoritvi pred davnimi leti, se mi zdi celo zelo primerna za takšne koncerte. Se je bila 100 metrov stran, hala C, potem je pravo prizorišče. Tako, mi, tako. Ker hala C pa je bila takrat neka meka teh pop-rock bendov, nastopov, prihajali so tudi tuji bendi, da se razumemo, Maribor ni bila samo mariborska scena, prihajali so kar zelo dobri bendi, evropski. Recimo, mi smo konkretno v Ljudskem vrtu nastopili, rdeči dečki, govorim, ne, kot predskupina skupini Lord, ki so bili ja, v Lukni, ja. In to je bilo neko nepozabno doživetje, ker je bila euforija skoraj enaka, kot potem pri glavnih zvezdnikih, tada nam je to ostalo ful spominu. In Hala C pa gostila res ono, vrhunske jugoslovanske bende tudi, od zagrebške scene, robotov do ne vem koga vse. In smo potem, ja, Kameleona in tako, dobro, oni so bili Slovenci, ampak iz juga so tudi prihajali, ne, Zagreb, Beograd in tako naprej. In smo potem mariborski bendi hodili njih gledati tudi, ne, pa smo malo tak si v sebi nekje primerjal, ne, kako to ti špilajo, tak naprej. Skratka, bilo je sila zanimivo, ne, jugoslovanska scena tak v Mariboru zelo prisotna, ne,
ob naši močni sceni, ne, mariborski. No, ja sam se nasmejao ob koncertu Lords, na primjer, mi je vedno asocijacija gre, namreč tam se je po koncertu zgodil, ker je bil, ker je bila glasba prekinjena oziroma koncert prekinjen prečasno, ne vem točno zakaj, in pa organizatorji ali kdo je nerodno reagiral in so ljudje začeli z gasilskimi cevmi oziroma z vodo špricati in potem so se stepli. Policije... Baje, da so celo potem policija ni obvladala situacijo, da so vojsko poklicali iz kasarn, da so se tepli do 3 zjutraj in tak naprej. Določeno, točno določena ura, ko treba s koncertom nehati, ne? Ne vem po kakih občinskih nekih odlokih, ne? Temeš tos, ne? In ker je bilo to zuna, je bilo ful glasno, se je odmevalo tam po celi četrti gor, ne? In tak naprej. In je bil takšen odlok, da je treba, kaj zvem, ne vem točno kdaj, ob 11. ali ob 12. nehati, ker je bila euforija totalna, med narodom je narod popenal, ne? Kaj zdaj treba nehati? Gremo dalje, ne? Ja, ni šans, ne, in pol je prišlo do teh znamenitih zadev, ne, o katerih ti zdaj govoriš. Ne. Niso ljudje akceptirali to, da treba v nekem trenutku, ful dobro vzdušje je bilo, ful je bilo fajn, na višini koncert, pa treba nehati zaradi nekega občinskega odloka. Ne. To je bilo, apsolutno, je bila ena taki prva vstaja, mariborska, ne. Namreč, jaz sem tudi leta 12... Novi rock and roll, ne? To je dobra finta bila, ne? Takrat se je narod upr. Rekel, kak je odlok, ni šans, gremo dalje. Fajn muzika, ja zdaj bomo pa tu zaradi nekega odloka nehali s koncertom, ne? Ni šans, ne? Potem je pa prišlo do tega. To je to. Tako ste kasnejšim generacijam zaprli. Možnosti. Hecam se, no. Namreč, jaz sem leta 12 kontaktiral, potem se skupino The Lords namreč še vedno igrajo. Vendar se s šefom nismo dosti izmenila, on ne zna angleščine, jaz pa ne nemščine, ta se zdaj učim nemščino pospešeno in tudi jih bomo vključili v intervju v dokumentarcu, tudi status quo se pogovarjamo, da bi nam dali izjave in tak naprej, tako da pričakujemo, da bo film, dokumentarec predvajan na festivalu rock'n'roll filma konc septembra, začetku oktobra v Mariboru. Status quo so tudi v Mariboru recimo, ne? Ne samo Lordi. Ja, in zelo zanimivo, namreč mogoče ste opazili na računalniku, našli smo posnetke originalne z ljudskega vrta, kjer status quo nastopajo v Mariboru na koncertu. Tako da bo en zelo zanimiv zgodovinski, tudi zgodovinski dokument, film. Ja, mi smo dali prošnjo, sicer smo se morali truditi po kakšnih poteh vse, ker ni dobenega razpisa, ne vem, če je to sploh legalno ali kakorkoli, se v to ne spuščam, to ni politični parket sedaj. Mi smo dali prošnjo do županov pisarno in potem so se odločili pač tisti, ki to, ta skupina, ki vodi ta program, da pač ne bodo podprli tega našega koncerta, našega projekta in to je to. So, kot rečeno, že v začetku, mogoče celo bolje, da ne, bomo samo en drugemu sebi ostali dolžni, kar bomo in... Dobro, to je to. Ja, izvolite. Torej, dediči, kaj pogovorimo, ampak založbe, kdo je lasnik master posnetka, lasnik master posnetka, temu ne moremo. Ja, on je sam, poznam zgodbo, sem bil v kontaktu z njim, on je sam priskrbel svoje posnetke iz Helidona in jih tudi dobil. Tako da mi smo razmišljali, moram reči, o vinilni plošči. Ja. O vinilni plošči razmišljamo namreč, ampak to so dolgotrajni postopki, naprimer tudi imamo sedaj izkušnjo
pri izdaji CD-ja Bojana Sedmaka, ker smo na primer ZKP-ja morali plačati za en posnetek 150 evrov, nekaj Peter ve točno. Tako da bi to bi že samo posnetki nanesli, ne vem, 1500 evrov. Ne? Moram gospoda opozoriti samo. V zvezi s Charlie Marherem sem bila dolgo ne samo prijateljem, kolega na odru in tako naprej, ampak moram vas opozoriti, ne vem, če veste to, založba kaset in plošč je izdala v nekem trenutku njegov, takrat kaseta še, ker ni bilo CD-jo, ne? Ampak so tiste najbolj značilne njegove skladbe gor, od šansonov do uspešnic, narečne popevke. Ni pa bilo tistega njegovega rokerskega delovanja, to je pa v arhivu Radija Maribor, ker so The Out, ker je on najprej deloval, posneli nekaj sklad za arhiv Radija Maribor. Ja, samo nismo našli. Več. Ja, to pa je drugo. To pa, ja, to pa je, to pa je, to, to so pa stvari, ki niso več v nadležnosti, oziroma v, v možnostih, ne, da bi zdaj, recimo on gre v arhiv Radija Maribor, tam ne najdejo stvari, a bile so posnete. Vemo, da so bile posnete. Ne. To je potem drugo. Ne, ne vemo. To bi morali voditi, recimo Radija Maribor, vedeti. Ne, tudi oni ne vejo. To so stalne zgodbe v Mariboru. Ja, pol, recimo to klubu mladih, da je, ko ni bilo možno not priti, da nam je, ne mreko, da ga ona brava, odprl stransko okno, da smo po fasadi sprezali noter na koncert. Isto je bilo v hali C preko stranišča. Zprej treba je spraviti nekaj celo večerec v smislu smeh skozi soze, če postaviti spomenik naši mladosti, se pravi, Mariborski otok z desetka, ki ni več. Klub mladih je, ampak je zdaj eno tu univerza. Restauracije, center ni več, ne. Hale C ni več. Dželoza še je, ampak tiste bilo recimo za High Society, takrat imam nerezervirano. Sprej, neko zgodbo skonstruirati v stilu, če se spomnite filmov Grlo, jagode ali pa ameriški grafiti, bi bila fantastična, kjer bi se ravno ta dogodek druženja in potem, kaj bi rekel, kar, kasneje se pa to razbilno, ko so prišli diskoteke, je ta duh zamrl, ker ni več bila tista glasba, ki moraš prej. Če nisi šel enkrat po gospodski dnevno, nisi živel. Ne? To je širši kontekst. Ja. To je širši kontekst, ja. To je, se pravi, ljudje umiramo, ampak to je pa večna tema. Se pravi, mladost, druženje in tista energija, ki je obstajala takrat. Kar sem še jaz dolžan javnosti in pa kolegom iz 60-ih obljubo izpolniti do konca, namreč knjigo še o 60-ih, o teh glasbenih skupinah, namreč Zagreb, Beograd, Reka, vsi, vsa prizorišča, močnejša prizorišča imajo svoje knjige iz 60-ih, ne Reka, ne mislim, da Zagreb, pa Beograd, pa Novi Sad imajo, tako da bo tudi Maribor to dobil, tole še, pa film. Potem pa, seveda to dobra ideja za en, Grand, za en takšen Grand, film, ja. To so čisto drugi krogi, ampak bi se dalo z enim dobrim scenarijem, ozare je ogromno podjetko, zdi ta srednjena večera, ki je celo knjigo zdal tako nekim krogim zgodb iz tiste časa. Kontekst tega vsega skupa, to je ena druga zgodba, pomoč. To je ena druga zgodba, zelo lepa, ampak je to pod kontekst tega, o čemer se danes pogovarjamo. Marsikaj pa bo razkrito tudi v intervjujih, z glasbeniki, ki smo govorili o tedanji dobi, tudi v takšnem kontekstu, o katerem vi zdaj govorite, je pa to neka druga zgodba, vendar le, ne, od tele, o kateri danes govorimo. Še eno, ki sem se zdaj direktno pogovarjala, ja. Recimo skupina Kontiki, takrat, ko sem ti pravo je, ko so imeli leta, kaj bilo to leto, se, oni so bili 67, tako ustanovljeni in takrat so v, ko je danes McDonald's, tam je bila prvotna glasa ščičarna, ko je bil kino najpol, pa so to spremenili v igralnico s fliperi, pa
z Pikadom pa nogomet in tam je imela skupina Kontiki koncert, ki ga jaz zaradi tega pač ni bilo narej, nisem mogel poslušati. In tam edini koncert, ki so ga imeli Maribor in to, edina skupina, ki je takrat za mene igrala pravi ritim blues v Jugoslaviji in to trio, orgle, kitara, bobni, ne. Toni Sabol, ne? Toni Sabol, ja, pa Royce, Royce, ki je taka legenda, ja, to, se pravi, se pol, če se spomni, ko je bila tista serija pogovorov v gradu Zlata 50, ne, tam sem Royce na enem teh pogovorov intervjuiral, če bi htel obnoviti to skupino, pa je rekel, ah, nisem ni več, ne, nisem ni bil v takem stilu. Zdaj, ko sem pa videl ta tvoj materijal, ki si ga pripravil, že, pa sem videl, da sem bil z bobnarjem, sem bil 15 let sosed blokov, pa tega nisem vedel, da bi ga že zagnjavo. A je možno še te ljudi spraviti toliko pogon, da bi se pridružili temu nastopu za to glasbo? Kdo pozna Royce recimo toliko, da bi mu na dušo napiho, jaz preskrbim orgraja mladega, pa da ponovila... Jaz mislim, da lahko, ne, seveda, jaz mislim, da lahko ti tukaj več narediš kot jaz. Z Royceom sem opravil intervju, s Francom Royceom, jaz vem, da je bil on odličen glasbenik, da je bil en izmed prvoborcev sploh v Mariboru, on je že konc 50-ih igral v rock'n'roll bandu pred bluesom, torej rock'n'roll bandu, ampak potem so sve blues naprej igrali in to je bilo veliko za svet razno razne, ampak ja, mi seveda vseh glasbenikov nismo mogli, ker tega toliko ogromno, namreč, da smo pač vrhove pobrali za ta koncert. Upam pa, da se bo kaj drugega, iz tega simlo, da bo drugi še... možnost najti vse člane, ne, tudi bi bil vredno eno kriterijo. Seveda, veliko ljudi živi v tujini, ne, ja. Tudi to je... Tako lahko, to organizacijsko spela. Tudi Sence so, na primer, en primer, ne, Bogdan Reichenberg, arhitekt, ne, šef Senc, polovica benda živi raztepena po Nemčiji, Avstriji. Zdaj, skup dobro, telo bi. Ja, seveda tudi voljo, da bi se sestali. Jaz sem zelo srečen, da so se Heureka, da so se odločili, da bodo to Borut Činč, trio, Ivec, pa še, ne spomnim se zdaj imena drugega. In tak, ne, da, teh zgodb, kot rečeno, je ogromno v Mariboru. Ne, jaz bi še dodal, da smo se tudi Dušan predvsem, smo se zelo trudili nekatere dobiti bende tudi skupaj. Nekatere od teh, ki nastopajo, ima Dušan velike zasluge, da jih je, kak bi rekel, pozval, da so se stali, žal, tudi jaz pogrešam nekatere bende, ki pa jih nismo mogli prepričati oziroma niso mogli iz kakšnih razlogov, recimo. Gospodu, bi samo prosil, da ti sežem besedo. Veste, kaj je zelo pomembno? Vam bom povedal. Nekateri so rekli, gotovo, ni več, ne ukvarjamo se s tem. Meni je silno žal, da ni kvarteta vokalnega Chains. No, njih sem ravno hotel omeniti. Alenka mogoče... ne nastopa več. Zakaj? Samo ona ve. Ditka ne nastopa več. Moja vrstnica. In tak naprej, kolegica. Ne nastopajo več. Zdaj boš ti te ljudi skup dobil. Ne moreš. V tem je problem. Tu so problemi. Tudi recimo je Rasto rekel, da je govoril z Royceom, Francom, je rekel, ne igram več. Tu so tudi haklici, zakaj nekatere zasedbe ne bodo na koncertu. Ne? To je to. Ne? Eni ljudje so rekli, dovolj je bilo. Odložili smo, pika, konec. Mi še teramo naprej, dok bo Bog dal zdravje. Ne? Naprimer. Ne? Ali pa, tak je to. Ne? Eni so rekli, dovolj je bilo. Konec. Ne igram, ne grem se več tega. Bilo je super, konec. Ne? Jaz ne moram verjeti, ne? Da je ena Alenka Pintariš, ni več aktivna, ne? Ko je najboljša pevka za mene, kar smo jih v Mariboru kdarkoli imeli, do Maje Kevc. Ne? To je moja ocena. Pa no, vem, še, pa vem nekaj, ne? V vokalu, verjetno. Ne? Edwin, kaj je še pomembno, ne? Ja, če, tak je to. Če, zakaj ona ni več, ne? Če je ekipa razmetana, recimo Ljubljana, ja. Graca, pa Kazin, Dunaj,
treba vedeti da na koncu konca nam je ostala neka glazbena znanja in tako dalje, ampak če hočeš ti v bendu odigrati po tolkih letih en kvaliteten komad, ja. ali pa recimo pet repertoar, ja. Je kar nekih vaj, ne? Tako, da to glasiš, to je lahko vsak posameznik vrhunski, ampak je treba to zložiti v eno lepo celoto, tako da je to... Ta energija mora biti potem potrebna, ne? To je problem, ne? Da se ti... Mogoče je eden za to, en petih pa ni in tak naprej, ne? Teda, mogoče sem vam dal neko istočnico za to, zakaj ni nekoga, ki bi lahko bil, ne, in bi bili vsi srečni, če bi bili. Okay. Lahko samo navežem, samo na eno točko mi, samo eno. Da se ne bi moče pozabilo, omenjal si, da boš naredil intervjuje z enimi bendi, ki so igrali, ne, v Mariboru. Mogoče, ne vem, če se kdo spomni, Five Fence iz Trsta. To je bil prvi koncert v Hali C, ki je rasturo v nulo. Ne? To je bila prva taka scena, ko je dvignula leta 66, mislim, da je bil ta koncert. Jaz sem imel 13 let točno takrat. Ne? Potem so bili Dave D, Dozy, Beck in Mick and Teach, takrat smo bili, jaz sem igral za Alarme, takrat, ker je Charlie nekje se zgubil, tako v njegovem stilu, pa so me poiskali, da sem igral z njimi kot Forfareri, je bil koncert v Hali C, ne? Dave D, in če boš tem delal intervjuje... Kot rečeno, vedno novi podatki prihajajo na dan, mislim, da ne bomo niti mogli vseh podatkov zregistrirati. No, eno vprašanje še bilo, ne? Ja, v posnetkih. Vi smo takrat razmišljali, bile so bile razmere take, da bi se dalo posnet, ali so bili tudi v Radio Mariju samo, ali bilo so tudi kakšni studiji, nekak način. Ste prav razmišljali o tem, da bi, ko ste igrali, kar bi bilo fajn, če bi to posneli, da je ravno to največja škoda, da teh posnetkov nime. In druga zadeva, ko sem hodil po mestu, sem si rekel, kdo je na tem plakatu, s katerega prizorišča, če se kdo spomni, ta odličen plakat za prijedni Malace. Hvala. A pa kateri band igra, pa tudi mi ne vem. Evo, na prvo vprašanje odgovor. Niti ni bilo dosti razmišljanja o tem, da bi snemali. Zanimivo. Ne? Jaz mislim, da je ležal vzrok v tem, da smo v glavnem takrat 90% repertoarja preigravali velike tuje vzornike. Torej muziko tujo predvsem. In to zdaj snemati, ne vem, kakšen što si to bil, ni bil, ne. Zdaj snemaš takrat, ko imaš avtorske stvari, ne. To je neka poanta potem. Mi smo pa vseeno po 30 letih, ko smo se sestali z Rdečimi dečki, je pa padla ideja, da posnamemo eno nostalgijo 60-ih, smo naredili ploščo, smo šli v studio in smo to naredili. Ene štiklice, ki smo jih nekak najrajše takrat igrali, za spomin, smo rekli, ne? Pa smo dodali enih par avtorskih gor. Iz tega se potem avtorska plošča rodila in tak naprej. Ampak v tistem času so enih par bendov, samo ravno The Out, recimo, so, vem, da so šli takrat v studio, pa so enih par krv angleščini so posneli, tisto, kar so igrali, recimo, vem, da so Baby Come Back od Equal so posneli s Harijem pa s Charlijem, ne? Pa še enih par, mislim, da Charlie odpeva eno in tisti ene pleter se, ali nekaj takega. To, kar pravi Dušan, da se ni našlo, ne? Tada je bilo nekih par posnetkov samo iz kakšnih pobud, ne? Ampak glavna pobuda je tisto, ko imaš ti avtorsko muziko svojo, pa rečeš, zdaj pa grem v studio, zdaj bomo mi posneli našo muziko, ne? Tega pa je bilo še takrat, v tistih cajtih premalo. V glavnem je bilo preigravanje. V glavnem je bilo preigravanje tujega repertoarja, tujih idolov, vzorov in tako naprej. In to je ena stvar. Druga stvar je pa, ja, hočem reči to, da si ugotavljal, kdo je na plakatu gor, ne? Plakat je fantastičen, drži. Fantastičen plakat. Črno-bel, kar je zelo pomembno, ne? Zelo pomembno, ker avtentičnost tistega časa na nek način odraža. Bila je Hala C, ja, verjetno, ali tako smo mi zdaj tu ugotovili, ne, generacija, kakorkoli, en vodilnih bendov, takratnih, ki so pa svojo kariero glavno naredili v tujini in tak naprej. Izvolite. Pri preigravanju ste se hteli čim bolj približati originalu? Tako je. Tudi kaj svojega. Ja. Čim bolj približati originalu.
Čim bolj zdaj bomo svoje, ja. zdaj bomo bolj svoje, ja, verjetno, takrat je to še uspevalo, ne? Bomo videli, kaj bo ratalo. No, vezano na posnetke, ne, LSD je imel ča možnost, takrat smo Kazinski posneli za Radio Maribor 2-3 komade, ne, in je bil sicer neki plesni, za neki plesni nastop od gospe Lazarević, ki je učila telovat, bo dva pa naša komada, ampak nikoli se ni več to našlo, niti vrtelo, ne, tako da, kje je zdaj to? To je škoda, ja? Jaz sem osebno premotal kolega, ki je bil žurga, ki je imel še malo arhive, ki je takrat imel še edini tisti kolutni grundik. Smo upali, da to, da bo še naši komadi, kot sem omenil v začetku, smo imeli okrog 20 do 25 lastnih komadov, ne? Res, da v angleščini je večina, tu recimo je, sicer smo LSD komad so solze, ki ga je potem naredil Čudežna polja, hit iz njega, ko je šel ta na... Ja, to je šel Polzdenac, je šel Zagorac Hnim in so tam potem pač prenesli to in so ga igrali, ne. Ampak, dobro, se to ni bilo nič takšnega, ne. Hočem samo povedati, da so se te zadeve nekje ostale na nekih trakovih, na kakšnih kaseterih. Preiskal sem osebno res vsaj 30 trakov prevrtel, ki jih sem dobil od Žurgeca, našega člana. Ampak jih je žal zgledal nekje pri teh selitvah in teh zadevah, se je to presnelo z nekimi, v nedeljo zvečer s Marjanom Kraljem, pa tako, ne vem, kaj se je zgodilo, v glavnem, nažalost, ni več nobenega posnetka, da bi... No, ste mi... Še ena stvar je bila, ki pa ni bila tak, namreč, vsi ansambli vendarle nekam smo odlit na vzgor in tako naprej, ampak, kot rečeno, v kleti in tako naprej smo bili mi pravi rockeri, inkvizicija. In so nas povabili, Radio Maribor je snemal, bilo je v Kazinski dvorani in je prišlo tam do enega, bom rekel, ne konflikta, ampak do nasprotovanja. In mi nismo želeli v tisto smer, kar je bila slovenska scena, ker sound je bil obupen. Mi smo takrat že vedeli, kje mora biti mikrofon na fuzbobnu, pa na kitari, pa na bas kitari in tako naprej. In je on je nekaj posnel, pa je zavrtel, katastrofa. On je imel pa mikrofon na drumlici, pa na hi-hatu. Razumeš, zadnji malo si slišal kitare basa in bobno praktično nič. Stari gre ven, jaz hito predstavim mikrofone tja, to pa ne more biti, pa smo rekli, ne, taki zvok, ko je ven prišel, in to, oprostite, ti si uspel, ti si legenda in tako naprej, ampak tisti zvok, mi te glasbe slovenske zaradi tega tudi nismo poslušali. Nisem videl, tam ni nič za mene, ker tisti zvok, ki je ven prišel, je bil sicer napredek, lastne skladbe in tako naprej, lastna glasba, ampak z rock and roll soundom, ki smo ga pa že zdavnaj slišali, ni imelo to nič skupnega. Ja, tako da je stav, ki je bil tam zaposlen, vse najboljše od njih, ampak oni niso mogli preko tega, kar so jim diktirali, kaj ne, njihove vodje, ampak tistega pa mi nismo hoteli poslušati. Niti prej, niti kasneje. No, samo o posnetkih še mogoče toliko. Prva generacija, Kontiki, potem Korali, Biseri, The Out, ta prvi val je veliko snemal na Radio Maribor, namreč kar v studiju na dvokanalni. Kakšen je bil zvok, to je bilo vprašanje, ampak ta zgodba s posnetki, ta zgodba je nedokončena, to je neka čudna zgodba, ki je nisem uspel priti do konca, zakaj teh posnetkov ni, ker vsi ostali posnetki so odlično očuvani v odličnem depoju Radio Maribor. V glavnem, mogoče je čas, da končamo, pa še spijemo kakšno vodo, viskija nimamo v repertoarju, izvoli. Ja, bolje je bilo na odru, tak bom rekel, neko občudovanje, ne, ispod odra gor, ne, to je bilo, dober občutek je bil, ne, sigurno, ne. Po mestu pa ni bilo zdaj, da bi bili neki kao ful znani, ali kaj, pa, ne, niti ono, da bi se kdo obrnil, ali kaj zvem, oni so pa, kaj zvem kdo, ali kaj, ni, na odru je bilo, no, to moram reči, ja, je bilo fajn. Kaj zem, slišati, kaj zem, pozitivne pozitivne vzklike, pa tako, to je bilo, ne, pa mogoče takoj po koncertu,
kakve zadevice majše, ne, take, ki so spadale zraven mladosti, ne. Ampak drugače pa, da bi zdaj tu nekaj po cesti hodil, pa bi rekli, wow, ne, te ni bilo šans, ne. V tistih časih sigurno, ne. Ne vem, kak... Rasto, kak si ti to doživljal? Je bilo kaj tega? Ja, no, zdaj ne vem, jaz se spomnim, kad smo prišli v Halo C, pa so nam neki grozili in tak naprej, nas je po strah, mi nismo imeli izkušen, pa tako naprej. Pa piše en gospod, en fant, lepo oblečen, obleka, kravate, takrat, kot vidno na posnetkih, so bili precej v sukničih, pa to tudi na koncertih. In je prišel pododaj in je rekel takole, je rekel, nekaj vam grozijo, če bo kdo še prišel, vi sam rečete, da bo stric prišel. Pa se obrnil, pa šel. Ampak oni so očitno videli, najbrž je bil nekaj karateista, kaj zvem, kaj je bilo takrat boks. No, kasneje, inkvizicija, so šli prav kdaj z nami, sta šla tudi na kakšen nastop, sta bila pa Vlado Štandeker pa Jurček, Jure, tak manjši ne ta izven, ta Jurček in drug. In tiste so bili pa prav, enkrat v Celju so nas prav počakali in prije Jurček gore reče, fantje, vi mirno samo, se bo Vlado vse zmenil, spodaj kombi, in tam je bila ena gruča ljudi, meni se zelo 500 ljudi, mogoče jih je bilo pa 15, ne, ker so nas tako prestrašili. In mi gremo lepo najprej v kombi fino, Jure imel tam, je bil šef za promocijo. Bodyguard je. Ja. In Štandeker je bil pa bokser. In pol gremo mi noter, vrat od kombi je odprta, pa reče Štandeker je rekel tak, pubici zdaj pa po vrsti, prosim, sam po eden, pa po eden, vsak bo prišel na vrsto. To se spomnim, kak je rekel. In pol bi mir, pol smo se podpeljali. Tako da, recimo zanimive zgodbe so bile. Znači, jaz dam anegdoto iz Celja, ko smo imeli koncert, pa so bili naši bodyguardi Gumšek pa Joe, ne, to so bila ena, dva najbolj znana imena mariborska, tako da. In tam smo tudi prišli do neke konfliktne situacije in dečka sta pač vzela vsak svojo nogo od mikrofonskega stojala za pas, pa se so rekli, no zdaj pa naj pride, kdo pride, pa eno se im jene zvlašljina, celo na vlak takrat. Ker ko oprema se s kombijem pelala oziroma v osebnih avtih nekako, potem ona pa, mi pa zade. Pa. Toliko za, kaj se tiče tega vprašanja. Iz prizorišča so bila pa mladinski kulturni centri, kje ste igrali? Ja. V Sloveniji. Ja, pa dom je, domov je na A. Takrat, tam, kulturni domovi tudi. Kran Cel je, tudi, to mislim, dom je na Maribor. Mladinski plesi, tudi kasneje, tako. Pa telovadnice šolske. Telovadnice šolske, ja. Mladinski kulturni centri so iz Kišljotina, 80. Mladinski klubi, klubi mladi. Klub, ja, klub mladi, Rožnova, recimo Maribor, ne. Tak se je izmenjevalo včasih, ne. Sta bila kar dva špila, ne, v soboto. Eni so špilali v klubu mladi, v Rožnove, dole je v Halice, pa go, boga kaj, ne. Tada se včasih križalo. Ja. Sreda, petje, sobota. Tudi, ja. Okay. Dobro, najlepša hvala vsem. Prisotnimo. Kot že rečeno, ja, vidimo se 16. Hvala vsem glasbenikom, ki ste prišli, hvala vsem novinarjem, ki ste se nam pridružili in ostalim. Hvala lepa, se vidimo 16. Okay, pa. Ja.